V naši spletni trgovini ponujemo vse za zdravo spanje na enem mestu. Zato boste poleg vseh vrst ležišč našli tudi različne dodatke. Danes bi izpostavili 4 izmed njih, ki so med našimi uporabniki nekako najbolj priljubljeni. Ena izmed teh skupin so rjuhe Belladona. To so prav posebne rjuhe, ki z dneva v dan pridobivajo nove zveste zadovoljne uporabnike. Pripravila sem vzorec, na katerem se zelo fino vidi, kako je ta rjuha gosto tkana, ekstremno elastična in ko jo oblečemo na posteljo, ostane lepo napeta. Mogoče še dodatna njihova lastnost, izbirate lahko kar med 54 različnimi barvami. Rjuha Belladona vas bo resnično navdušila. Poleg širokega nabora rjuh imamo za vas tudi druge izdelke. Eden izmed njih je vzglavnik My 7, blazina, ki je posebej namenjena tistim, ki spijo na boku. Seveda lahko tudi tukaj izbirate med kar nekaj barvami, da bojo čim bolj pasale k vaši posteljnini. Posteljnina je živa stvar, ki se ves čas menjuje, saj so vedno novi vzorci, vedno novi trendi, tako da vam svetujem, da redno spremljate našo spletno stran, kjer bojo vedno gor najbolj posodobljeni. Prav tako jih lahko izberete tudi v naši trgovini. Posebej bi izpostavila odejo Klima Balance. To je odeja, ki je sestavljena iz dveh, ki jih lahko uporabljate skupaj ali ločeno. Ima pa posebne zračne blazinice, ki omogočajo vlagi, da zapusti prostor pod njo in vam na ta način ne bo vroče. Imamo tudi vzglavnik Leticia. To je pa prav poseben vzglavnik, kjer je v bistvu več vzglavnikov v enem. Da se mu prilagajati višina in tako lahko pridemo vse od S, M, L do celo XL za tiste, ki potrebujejo zelo visoke vzglavnike. Vse to in še več najdete v naši spletni trgovini, kjer je vse na dosegu roke, samo nekaj kliki in dostavljeno na vaš dom.